Varujmo svojo majhnost, da bi bili v dialogu z veličino Gospoda. Papež Frančišek je s temi besedami spodbudil vernike zbrane pri maši v domu svete Marte v torek 21. januarja. Obenem je poudaril tudi, da je Gospodov odnos z njegovim ljudstvom oseben odnos in da ne gre nikoli za dialog z množico. Gospod vedno izbere majhne, tiste, ki imajo manj moči, kajti glede na ponižnost. Gospod in majhni, ta dvojica je bila torej v središču papeževe homilije. Odnos, ki ga ima Gospod z nami, je odnos osebe z osebo. On je Gospod, ljudstvo pa ima ime. Ne gre za dialog med mogočnikom in množico, ampak za oseben dialog. V ljudstvu ima vsakdo svoje mesto. Gospod nikoli ne govori ljudem nasploh, množici nikoli. Vedno govori osebno z imeni, izbere osebo. To nam pokaže pripoved o stvarjenju, je nadaljeval papež Frančišek. Gospod sam svojimi rokami kot obrtnik naredi človeka in mu da ime, ti se imenuješ Adam. Tako se začne ta odnos med Bogom in osebo. Papež je pri tem dejal, da je Bog velik, mi pa smo majhni. Bog, kadar mora izbirati osebe, tudi svoje ljudstvo, vedno izbere majhne. Je dejal papež Frančišek in nagovor sklenil z besedami, da krščanska zvestoba je preprosto varovanje naše majhnosti, da bi lahko bila v dialogu z Gospodom. Varovati našo majhnost, zato so ponižnost, blagost, krotkost tako zelo pomembne za življenje kristjana, ker Gospod rad vidi varovanje majhnosti.